Dragi bodoči dijaki in starši, lep pozdrav tja pred kamere. Ponovno se vidimo tako daleč, a danes bomo naredili vse, da boste imeli občutek, kot da ste tukaj. Če kaj, smo vsi, ki v dijaškem domu srednje šole Veno Pinon Ajdovščina delamo in živimo, srčni. Vsako leto znova komaj čakamo, da se k nam vselijo novi dijaki, tisti z iskricami in vedoželjnostjo v očeh, ki je normalno skrita za malenkost prestrašenimi obrazi. Skupaj nam vedno uspe spisati štiriletno, ustvarjalno in spominov polno zgodbo. Da bo vaša odločitev za vpis v dijaški dom lažja in mirnejša, bomo v naslednjih minutah predstavili naš dijaški dom in življenje v njem. Temeljne pogoje in postopke sprejema in bivanja v dijaškem domu določa pravilnik o bivanju v dijaških domovih. Bolj natančna pravila, pravice in dolžnosti so zapisana v pravilih življenja in dela dijaškega doma srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Dijaški domovi v Sloveniji pa svoje delo izvajajo v skladu z vzgojnim programom za dijaške domove. Vse tri omenjene dokumente najdete na spletnih straneh in vabljeni, da si jih preberete. V letošnjem šolskem letu je v dijaškem domu v Ajdovščini vpisanih 165 dijakov. Razporejeni so v 6 vzgojnih skupin, ki jih vodijo matični vzgojitelji. Poleg vzgojiteljev sta v dijaškem domu zaposlena še svetovalna delavka in nočna vzgojiteljica. Vsi tisti učenci, ki želite v naslednjem šolskem letu bivati pri nas, morate skladno z rokovnikom za vpis v dijaške domove do 4. aprila 2022 v dijaški dom poslati izpolnjeno in podpisano prijavnico za sprejem v dijaški dom. Prijavnico lahko pošljete po navadni pošti v tajništvo šole ali preko elektronske pošte, ki je zapisana na PowerPoint predstavitvi. Bodoči dijaki boste na to prejeli potrdilo, da smo vašo prijavnico prejeli, in na to v juniju vas bomo povabili v živo, da se pridete vpisati k nam. Vpis v dijaški dom bo potekal istočasno z vpisom na šolo. V avgustu pa boste na to prejeli vabilo na vselitev in pa prvi roditeljski sestanek, ki vsako leto poteka zadnji dan avgusta. Letos bo to sreda 31. avgusta. Vemo, da je lahko prvi mesec bivanja v dijaškem domu naporen, stresen, saj dijaki občutite tudi malce domotožja. Prav zato že tretje leto zapored v dijaškem domu skušamo novincem olajšati ta prehod in sicer preko tutorstva, ki pomeni obliko pomoči, ko dijaki višjih letnikov pomagajo, dajo nasvete in pa spodbujajo dijake prvega letnika. Oskrbnina za bivanje v dijaškem domu v letošnjem šolskem letu znaša 239,8 evra. Oskrbnina se obračuna za vse dni pouka za 10 mesecev po 22 dni. Plačuje se 18. v mesecu za pretekli mesec. Za dneve, ko manjkate in je vaša odsotnost javljena vnaprej, se stroški prehrane odbijejo od oskrbnine. Vsi tisti pa, ki imate brate ali sestre, ki istočasno bivate v dijaškem domu in sicer katerem koli po Sloveniji, je drugi otrok upravičen do subvencije, kar v praksi pomeni, da se oskrbnina plačuje samo za enega otroka, vsi ostali pa bivajo brezplačno. Tudi zato obstaja vloga, in sicer vloga za subvencijo, ki jo morate oddati skupaj s prijavnico za sprejem v dijaški dom, prav tako do 4. aprila 2022. Oba dokumenta, tako prijavnico kot vlogo za subvencijo, lahko najdete tudi na naši spletni strani. Dijaški dom v Ajdovščini je odprt od ponedeljka od 6. zjutraj do petka do 4.30 popoldan. Na 12 dni se menja posteljno perilo, kar pomeni, da menjate posteljnino v dijaškem domu, lahko pa seveda uporabljate tudi svojo. Zunanji obiski v sobi v dijaškem domu so možni, vendar le ob dovoljenju matičnega vzgojitelja in s privolitvijo vaših sostanovalcev. Drugače pa lahko dijaki odhajate v mesto v času, ki je za to namenjen, in sicer vsak dan do 9. zvečer.
Ob četrtkih pa imate dijaki tako imenovan podaljšan izhod, kar pomeni, da ste lahko zunaj do 21.45. Na vaši desni lahko vidite hišni red, se pravi, kako razporeditev, kako poteka dan v dijaškem domu. Naš dan se začne ob 6.00 zjutraj, in sicer z bujenjem dijakov. Na to imate čas, da se uredite, pozajtrkujete in se odpravite k pouku. Po pouku je čas kosila in pa prostočasnih dejavnosti ter priprava na učenje. Sledita dve obvezni učni uri, ki potekata ob nadzoru vzgojitelja in v učilnici. Vmes obeh je kratek polurni odmor. Sledi večerja, nato pa prosti čas, čas, ko vzgojitelji izvajamo interesne dejavnosti in pa čas, ko lahko odidete v center mesta. Za vse tiste, ki ste ob prvem konferenčnem obdobju negativni, sledi še ena dodatna učna ura med 8.00 in 9.00 zvečer. Ob 9.00 je čas za pripravo na spanje, nato pa vzgojitelji od 9.30 pa do 10.00 hodimo po trakti, vam zaželimo lahko noč in sledi čas za nočni počitek. Kot sem že v uvodu povedala, za bivanje v dijaškem domu obstajajo temeljna pravila bivanja, ki jih lahko najdete zapisana v teh dveh pravilnikih. Bolj podrobno bomo ta pravila predstavili na prvem roditeljskem sestanku v avgustu. Je pa prav, da se zavedamo, da vsi, ki v dijaškem domu živimo, se pravi tako vi kot mi vzgojitelji, imamo svoje pravice in dolžnosti, ki smo jih dolžni izpolnjevati in uresničevati. Nekatere stvari so v dijaškem domu tudi strogo prepovedane. Med njimi je uživanje in posedovanje alkohola in drugih psihoaktivnih snovi, kajenje v okolici dijaškega doma in šole ter nenapovedani izhodi izven Ajdovščine. V popoldanskem in zgodnje večernem času vzgojitelji dijakom ponujamo širok nabor interesnih dejavnosti, kot so fitness, odbojka, nogomet, filmski krožek, debatni krožek, ustvarjalnice, šivalnice, učna pomoč, domsko glasilo, italijanščina. Na pobudo in željo dijakov ali vzgojiteljev pa tudi večkrat v letu priredimo tematske večere ali popoldneve, se odpravimo na izlet ali kaj dobrega spečemo. V dijaškem domu imamo kar nekaj skupnih prostorov, ki so na voljo dijakom, da se v njih družijo, vadijo klavir ali pa se samo podružijo ob skodelici čaja. Dijake in starše obveščamo na različne načine. Dijaki ste o dogajanju v dijaškem domu obveščeni preko sestankov vzgojne skupine, domske skupnosti ter preko individualnih razgovorov z vzgojiteljem. Vse tekoče informacije vedno najdete na oglasni deski v avli dijaškega doma. Vzgojitelji pa imamo vzpostavljen tudi skupen komunikacijski kanal Microsoft Teams, kjer boste dijaki zagotovo dodeljeni v matične vzgojne skupine. Starši smo pa lahko v kontaktu preko spletne strani dijaškega doma, preko elektronske pošte, telefonskih pogovorov, govorilnih ur in pa roditeljskih sestankov. Z nami v stik lahko vedno pridete, in sicer preko kontaktnih podatkov, ki so na moji levi. Velja si jih zapisati in vkolikor imate dodatne informacije, vprašanja, smo vam vedno na voljo na telefonski številki, ki je zapisana v ozadju. Dijaški dom smo ljudje v njem. V naslednjih nekaj minutah uživajte in si oglejte, kakšno vzdušje in odnose skušamo ustvarjati in ohranjati v dijaškem domu v Ajdovščini. Gledalke in gledalci, oglašamo se vam izpred dijaškega doma Srednje šole Venok Pilon Ajdovščina, ki letos sicer praznuje 70. obletnico delovanja. Dijaški dom se stika s srednjo šolo, kar je za dijake zelo enostavno in praktično, saj jim zjutraj ob odhodu v šolo ni treba ne pešačiti in ne uporabljati javnega prevoza. V bližini dijaškega doma se nahajajo tudi telovadnica, kopališče in bazen. Sedaj pa vstopimo v dijaški dom, kjer nam bo domska dijakinja predstavila notranje prostore in povedala kaj več o dijaškem domu. Pozdravljena! Lepo pozdravljeni in dobrodošli v dijaškem domu Srednje šole Venok Pilon Ajdovščina. Upam, da vas ni preveč prepihalo, veste, v Ajdovščini je burja doma. Malo je pa res zapihalo, ampak zdaj smo na toplem.
Bi lahko nam in našim gledalcem predstavili dijaški dom in jim povedali, kako poteka dan domskega dijaka? A seveda z največjim veseljem in ponosom. No, tukaj je naša jedilnica. Zajtrk se začne ob 6.30 in traja do 7.00. Edino v ponedeljkih traja do 8.30, saj moramo vsi dijaki prispeti z večjih koncev Slovenije, da traja, logično. Kosilo imamo od 15 do 14.45, večerja pa traja od 6 do 6.30 zvečer. Tukaj je pa tudi prehod za v šolo in v telovarnico. Vidite, kako je vse to priročno. Praktično, mi lahko gremo kar v Punjabu v šolo. Zelo praktična infrastruktura. Pri vaš šola začne ob 7.00, kaj ne? Tako potem ustajate? Pridite, bomo šli kar v zbornico, da nam bojo vzgojitelji še kaj povedali. No, nam bo še nekaj vzgojitelj povedal o življenju v domu. Dan se začne z bujenjem ob 6.00 do 6.30 in ko so dijaki prepričani, da so budni, odidejo na zajtrk. Ob sredah je pa prav poseben dan, ko grejo dijaki ob 7.00 spremljavo v Stara Primorska v šolo. Ko se šola konča, kaj še počnete v dijaškem domu, da se bomo znali lažje predstavljati? No, pridite z mano v prvo nadstropje, pa bom tam še kaj več povedala. Seveda gremo na zasluženo kosilo, ne, pa toliko pouka, ur, ne, se spodoben, mi dijaki ratamo lačni, ne. Imamo pa od 14.45 do 15.30 prosto in lahko gremo v naravo, da si malo zbistrimo možgane. Lahko pa tudi svoje druženje pač gremo v mladinsko sobo. No, tukaj je pa naša klavirska soba, vendar ne mislim, da je to naša edina. No, in kot pravijo, vaja dela mojstra, če mojster dela vajo. Daj, in kje pa se učite? No, najbolje, da vam kar pokažem in vam bojo vzgojitelji še kaj povedali. Dobar dan. Dobar dan. Kaj bi lahko malo zmotli? Seveda. No, nam bo kar vzgojiteljica povedala še kaj od učnih ur. Učne ure potekajo vsak dan od ponedeljka do četrtka in sicer od 15.30 do 16.30, eno uro, pol imamo pauzo, pol ura odmora in potem nadaljujemo spet z enournim delom od 17. do 18. Kaj počenjamo na učnih urah? Se učimo, sodelujemo, izdelujemo domače naloge in tako nam mine čas. Seveda, pa učne ure ne veljajo za četrteletnike, v učilnici imajo jih pa po sobah. Ja, ker tekrat smo mi že profi, a ne nucemo vzgojitelju, da nas nadzorujejo, smo že zadost pametni in smo znamo odgovarjati sami zase. Še na zaključno misel. Pridite med nas! Ura pa najbolj štedi večerja. Ja, tako je, veste, učenje znak od ni človeka. In mi, dijaki, rabimo puhno hrane, da lahko razmišljamo. Kaj pa po večeri? Najbolj vas žda, ni samo spanje, hranjenje in učenje. Malo bolj vas prostem to doma, da se dogaja strašno veliko zanimivih stvari. Mi imamo tudi puhno interesnih dejavnosti, veste. Fitness, vse veste, da je treba skrbeti tudi za fizično pripravljenost, odbojka, nogomet, filmski krožek, ustvarjalnice, debatni krožek, italijanščina, domski radio, domsko glasilo in šivalnice. Ni da ni, za vsakega se ki najde. Pa še to je fajn, da na teh dejavnostih spoznaš tudi dijake drugih vzgojnih skupin. Vse veste, mreženje je dan danes zelo pomembno, je treba začeti že zgodaj. O, kaj mi pa ti reči, vse veš, da v ženski trakt ne moreš hoditi, ki te pika, no? Sej vem, sej vem. Ljavki v tojo sobo, da te ne vidim več to. Ma se ne moreš hoditi. Ma ne moreš hoditi. Ma taj, tako zgodi, že 4 leta je to, ma še zdaj ne razume, da v ženski trakt ne more jeti. Ma, imamo pravila za to, da se jih spoštuje. Res je.
Kakšne pa so namestitve? Mislim, ste sobe? Tako je, koliko vas je v sobi, imate skupne kopalnice. Ma veste ki, najbolj, da vam jaz to kar pokažem, če smo že to, ne? No, kar za mano. Ja, prijetno je tukaj. Res je, nič nam ne manjka. In tudi vzgojitelji so strašno fan, veste? Super, priročno in zelo dobra interna organiziranost. Najlepša vam hvala za takšno izčrpno predstavitev dijaškega doma. Je še karkoli, kar bi želeli dodati za zaključek, kakšna zaključna misel? Veste, dijaški dom Srednje šole Veno Piljana Ajdovščine je najboljši dom v celi Sloveniji, vam povem jaz. Tle spoznaš puhno novih prijateljev, nauči se sobivati s drugimi ljudmi, nauči se potrpljenja, kaj vsi ljudje se nismo enaki, logično, ne bo gor nesreča, da bi bili. In tle je puhno zabave, ful se spresmejo, strašno lepo je, vam povem jaz. Jaz priporočam bodočim dijakom in dijakinjam Srednje šole Veno Piljana Ajdovščine, da se vpišejo v dijaški dom, ne bojo nič falili, vam povem jaz. Najlepša hvala. To je to za današnjo reportažo. Lepe pozdrave iz Ajdovščine in nasvidenje. Upam, da smo vam uspeli podati odgovore na vaše vprašanja in predstavili ključne informacije, ki so potrebne za izbiro pravega dijaškega doma. Vkolikor se vam je med predstavitvijo pojavilo še kakšno neodgovorjeno vprašanje, vas vabim, da se sedaj v živo oglasite in z veseljem bomo podali odgovor. Vas bodoči dijaki pa naj morebitni strahovi ne ohromijo in ustavijo pri doseganju zastavljenih ciljev. Tu smo, da vam ponudimo varno zavetje in progo za vzlet. Se vidimo avgusta.